Draga Nika, izjemno sem ponosna, da sem kot prva predsednica v Evropi podprla to kampanjo Moj glas, moja odločitev. Podpirala jo bom z vsem srcem in dušo še naprej. Pozivam vse moške in ženske v Sloveniji, ki še niste oddali podpisa za tole kampanjo, da to storite čim prej. Iskrena hvala. Razmišljaš podobno? Ja, absolutno. A podpisujejo tudi moški? Podpisujejo. Super.